Glej, ne, jaz bi to rekel, a se da zmerom prije do uspeha na državni ravni, ne? To je recimo... A, politično misliš? Politično, nacionalno, kukrkol. Na neki, like, če so države, podjetja. Primer, ne, recimo, pač parafriziramo. In podjetja tekmujo na trgu, države tekmujo na trgu. Isto za delovno silo tekmujo, za neke resurse, koliko narja poberajo, koliko so močne, koliko so uspešne na nekih tekmovanjih in tako naprej. A se da s tem principom nekega mera, nekih načel, neki, bi rekel, načel dobrega bivanja, a se da biti uspešna država. To je recimo, in jaz mislim, da na podlagi firm se da bolj kot na podlagi držav, ampak večji, kaj je sistem, težje. Ja. In večji, kaj je sistem, manj optimalno gledanje na sistem je, mi imamo neka načela, ki so dobra in dejmo jih probati propagirati in bomo v redu. Ja, problem je po moje v teh kompleksnih sistemih, ko en prekrši načelo, bo za kratek čas zmagal. In potem je pač iniciativa v teh velikih sistemih je, da nekdo krši načela ali pa da dela mahinacije, da dela mogoče manj dobre stvari, ne? Ker najlažje je individualno, kaj ti rečeš, jaz imam taka načela in se jih držim. Mogoče kdaj kiksneš, ne? Ampak hiter lahko popraviš. Če imaš pa druge deležnike na ravni države, pa prijem politik, pa začne lagati recimo, pa populizem začne uforavati, boš ti zelo težko z načeli pa z resnico ga premagal na teh volitvah ali pa na tej debati, kaj jo mata, ne? Zelo, zelo, zelo težko. Ti boš hendikipiran boš, ker on ima cel asortiman česarkol, kar lahko reče v svoje dobro, ima tam na voljo. Ti pa nimaš, ne, ker imaš neka načela, ne, in si omejen, on pa ni. Ne. Par problematičnih stvari je v teh izjavah tvojih. Najprej, a je res lahko država, a res lahko državo smatramo kot podjetje? Jaz bi se bolj postavil na stran, da ne. Pa še tvoja druga, pa bom pa lahko pol okrog tega malo debatiramo. To je prva stvar, ki bi jo mal šel v globi. Druga je pa, a je lahko a lahko države na miroljuben način tekmujejo, oziroma kaj se bolj splača, je treba zelo zelo pomembno je, da to postavimo v zgodovinski kontekst. Ne? Se pravi, mi imamo zdaj, trenutno je neko stanje sveta. Ne? In to stanje ni se zgodil danes. To je pač posledica stoletij, tisočletij enih dogodkov, ki seveda zdaj vplivajo na to, kakšna je pa štartna pozicija iz tega trenutka naprej. A ne? In ene države so bogatejše, čist po različnih kriterijih bogatstva, ne? A so to naravna bogatstva, a so to kulturna, družbena, kakšne ljudi imajo, a ne? In seveda kakšno imajo neko vizijo za prihodnost. Kaj se seveda doskrat v bistvu, mi se ne moramo zmeniti globalno, ne, kaj je vizija. Mi nimamo, kot če pogledamo človeška rasa, nima vizije. Ne. Kaj v naravi, se v naravi tudi živalske vrste nimajo vizije, ampak načeloma ti ne ješ svoje vrste. A ne. Človek je pa ful tak, okay. Da v bistvu svojo vrsto. To si, ja. Cool si to, da na ja. Mislet, te dve zadeve in bomo šli, ampak samo še ta koment na vizijo. Vizija je nekaj lahko, kar se mora ljudje strinjati. Vizija je pa lahko tudi nekaj, kar se dogaja in jo lahko označaš kot to je skupno tem ljudem. In mi kot vrsta imamo definitivno vizijo. Mi hočemo preživeti.
vsak od nas hoče preživeti. In vsak od nas hoče preživeti na nek relativno udoben način. In ta udobnost je v neki meri enaka med vsemi. Noben noče stradati, skoraj noben, noben noče biti ful bolan, noben noče biti pohabljen in tako naprej. Ne? Se pravi, to je že neka začetna stvar. Ne? In jaz ne bi rekel, da mi nimamo vizije. Seveda, ko pa gremo malo bolj detaljno pogledati, pa absolutno imamo več vizij. Ja, problem nastane takrat, a ne, ker ti to, da nočeš biti bolan ali pa da nočeš trpeti, si kdaj ljudje opravičujejo s tem, da pohabijo druge. Tako to zdaj v tako, navednicah tako. Rečem. Ne? Ja. Se pravi, že če pogledamo zgodovino ne, monoteističnih religij, ne, tam je doskrat je ta ločnica, da nekdo je na pravi strani, ne, nekdo je pa na napačni strani in tisto napačno stran je treba iztrebati. Ne. In zdaj država kot podjetje. Ja. Seveda moš definirati, kdaj je država kot podjetje, kdaj pa ni. In se strinjam, država ni isto podjetje. Ma pa je ne par stvari, ki so absolutno, je aplikativnost tudi v smislu podjetij. Se pravi, kaj je to? Gremo tri stvari, ki so aplikativne, pa tri, ki niso. Aplikativno je to, da podjetje ima interese. Svoje interese. Država ima svoje interese in druga podjetja imajo svoje interese. Se pravi, tukaj so neki interesi in je lahko konflikt, če niso v sozvočju. Ne? Potem imaš neka skupna pravila. Na državnem smislu je recimo eno pravilo, ki se uporablja, ne uporabli nuklearnega orožja. Mislim, relativno jasno je vsem, da to pa res ne bomo uporabljali. Ne? Se pravi, imaš tudi neki drugi pravil. Recimo, da tukaj je meja in to je moje ozemlje, ti ne moreš pridati s tankom na moje ozemlje. To je neko mednarodno označena meja, mi smo jo enkrat podpisali z vami, se pravi, če boš ti meni tukaj hodil, na moje ozemlje s tanki, imajo pravico druge države to, ta akt obsoditi. Isto podjetje, če en pride in razbije šipo v podjetju in vzame neke dokumente, verjetno to kriminalno dejanje. Ne? Se pravi, tukaj je podobno. Kjer se mi zdi pa, da ni podobno, in seveda imaš ti pol prav, država ni podjetje, je pa v smislu, v ekonomiji se zadeve večajo. Mi nismo v zero-sum game, v ekonomiji, saj jaz ne verjamem. Mi lahko, jaz lahko nekaj naredim, ti lahko nekaj narediš, mi lahko naredimo full več. Mi nismo omejeni, mi nismo direktno v konfliktu, vedno. Včasih smo, včasih nismo. Medtem, ko v državnem smislu si za neke zelo kritične stvari, ki jih država ima, ali meje, ali resursi, direktno v konfliktu. Meja ne mora biti moja in tvoja. Meja je lahko moj del, pa tvoj del. Ne? In tukaj se pa začne ta paralela med državo pa podjetjem razgrajati. Ne? Plus, če državo razumemo čist kot nek mehanizem prerazdeljevanja družbenega bogatstva, a ne? Je to v bistvu kontra, se pravi, ti izvajaš neko funkcijo pač prerazdeljevanja s tem, ki ta aparat narediš, da preko davkov, a ne, eni skupini ljudi poberaš in nekako probaš razporejati to, kar vsi ustvarjajo. A ne. In to ni podjetniško. Ne. Podjetja tekmujejo na trgu, države pa z nekimi zakoni ustvarjajo te pogoje in določajo dejansko pravila. Ne. Države prerazporejujejo velik del, kaj država dela je, prerazporejuje, ja. Ampak tudi tekmuje. Ne? To me sprašuješ, če ena država tekmuje z drugo državo. Tudi, ne? Se pravi, v podjetjih relativno mar prerazporejuješ
v primerjavi s tem, koliko tekmuješ, ampak tudi prerasporeduješ med, koliko je kdo plačen, ki je, ne vem, v upravi, koliko je kdo plačen, ki začne, malo lahko razporeduješ, ampak relativno to je relativno mehen del, v državi je prerasporejovanje relativno velik del. Zato, ker veš, v podjetju načeloma so vsi, ki tam hočejo biti in nekako razumejo, je ta odnos zaposleni podjetje oziroma če si ti v podjetju je zelo, je bolj enostaven kot to, ko si ti v državi. Ne? Pa tudi to se spremenja. Ja, tep mogoče kdaj nekaj ne paše, pa vse moraš to delati. Ne? Recimo, ne vem, marsikdo ne bi rad, da so davki tako visoki, ampak ostane v nekem okolju zato, ker ima vse neke koristi iz tega okolja. Ne? Tako da ta, recimo, menjavanje tega, kateremu podjetju ti pripadaš, kjer deluješ, a ne, je dosti bolj enostavno, kot da jaz kar zamenjam državo. Čeprav to postaja zdaj vedno bolj preprosto. Preprosto, ne? Ja. Se pravi, v nekem smislu tako se približujemo. Rekel, ja, tako. Se strinjam in jaz bi rekel, da država, a ne, počasi zgubla to moč. A ne. Čeprav so pač zdaj sistemi, tako, nekatere države zgubljajo, nekatere pridobivajo. Ne? To je, ja, eni razumejo ja. To, da se morajo na trgu kapitala pa dela, ne? Se pravi delov za uspešne posameznike ali pa posameznike, ki ustvarjajo visoko dodano vrednost, se morajo boriti države na trgu. Ne? In borijo se z quality of life, ne? Pa z nizkimi davki.